predstava je izjemna. V bistvu, sama ideja že v štartu se mi je zdela zelo zanimiva. Nisem pa veril, da bo zadeva tako velik projekt. In so res Špas Adar in Spol Vlado za celotno ekipo vrhunsko delal. Tada res upam, da bodo vsi gledalci šli tam odlični slovenski izdelek res tudi podpreti na razne predstave in razstave in tak naprej. Ki blefira, kdo prepeva za dva pira, kdo za bure, kdo za špas, to izveste vse pri nas.